prejšnja skrita večerja je tukaj v Parku vojaške zgodovine. Park vojaške zgodovine je največji muzejski kompleks pri nas, tudi en najbolj obiskanih muzejev v Sloveniji in res smo veseli, da lahko ugostimo ta dogodek. Imamo bogato zbirko vojaških vozil, zlasti potem smo poznani. Naš glavni eksponat, najbolj zanimiv eksponat je pa ta podmornica P-913 Zeta, jugoslovanska podmornica iz 80-ih let, ki predstavlja in pomemben tehnični dosežek tiste dobe. Kuhamo v hotelu Marina v Izoli in odpiramo še eno restauracijo v centru Kopra, ki se bo imala džungla, tako urbani prostor za druženje. Pripravili smo v bistvu vitelo tonato, ampak je bilo na mesto teletine je bil osel, ki je znan za te prostore. Pripravili smo en tak vojaški pozdrav, ki je bila pašteta. In potem smo se preselili malo v gosti na polja, kar nam jesen daje. To je od buče, ki smo naredili njoke, ohrot, ki je začel sedaj rasti, ter ličnice divjega prašiča, ker ta kraj je znan po divjih prašičih. Ter za sladico smo malo naredili tako sladko, kislo, kavnato varianto, katero smo postregli na starih vojaških krožnikih iz muzeja. Sem Petar Stegovec, vina Sveti Martinis, Vipavska dolina. Danes na skrivni večeri smo predstavili 5 naših vin. Začeli smo z našimi lokalnimi sortami, po katerih smo tudi najbolj pač poznani. Mi smo manjša vinogradniška kmetija. Danes imamo nekje 6 hektarjev vinograda, vse na visokih legah. Majhna količina in pretežno se ukvarjamo z kvaliteto, no bolj kot z pač količino.